Matjaž, v tem trenutku imaš dovolj denarja za nakup kakšne črke, recimo, ali pa za kakšno igrico za črko? Gremo se mi dva igrat. Gremo se mi dva igrat. To mi je všeč, da je človek za igro. Bova se malo drugače igrala. Pantomimo je ga že pokazal, nam ni šla preveč dobro. Da vidimo, kako pa kaj pojeva. Ker Anja vem, da zna. Da bomo pa Matjaža preverili. Kor voz veliko avto poje zraven. Je tako? Sploh, ko sem sam. Jaz tudi. Zato, ker ko sem v družbi ni lepo poslušati, zdaj pa moram. Tako da, evo, bova zdaj skupaj, evo. Čas bo za celil svet. Čas bo pomlajšal ta planet. In ko naju ne bo, ostalo bo rožnato nebo. Čas bo ohranil good look, tako je, vzel bo v usta vsta hrup. In ko naju ne bo, ostala bo duša, ne telo. Videl sem boleč pogled, Anja je bila tako lala, ponehata. Ne, super je bilo. Super je bilo. Ne bi bila paraven za uplegisto. Ker važno, da je iz srca. To je pa bilo. Zdaj, če bi bil Mile Kitić, bi bilo to čist drugače.